Dobar dan, otroci. Danes je nedelja Svete Trojice. In v Evangeliju nam danes Jezus naroči eno težko stvar. Pravi, pojdite in poučujte vse narode, krščujte jih v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Ma, kako si Jezus to predstavlja, da moramo zdaj iti do vas in vas oblivati? Tu delamo duhovniki ponavadi, pri Svetem krstu in enkrat. Ampak mislim, da Jezus ni hotel, da se krstimo samo enkrat in da ljudi krstimo samo tistih enkrat v življenju. Ampak, da hodimo in ljudi blagoslavljamo v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Vsakokrat najbrž, ko to naredimo, mi nekoga izročimo Bogu. Mene mama še zmeri, ko grem od hiše, zmeri pokriža, preden grem. Mogoče zato, ker se malo boji, kaj bo z mano, če bom vozil prehitro. Ma se mi zdi pa še najbolj zato, ker zaupa Bogu, da me bo peljal tja, kamor me hoče peljati. In da me bo varoval vsega hudega in slabega, ne samo prometnih nesreč. In mislim, da bi bil čas, da se tudi mi začnemo končno spet pokrižati, se objemati s tem, izročati drug drugega Bogu. Ker veste, tako se mi zdi, imamo ljudi res radi, kadar jih prepustimo Bogu. Takrat vemo, bomo naredili točno to, kar Bog želi. Ko jih bomo dali v njegovo naročje, v njegovo skrb. In zato ne pozabimo, vse tudi danes, blagoslovljeno vodo ali pa brez nje pokrižati v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Tako bomo postali resnično njegovi. Tako bomo krstili drug drugega. In tudi samega sebe. Pa pokrižite zdaj tudi svoje starše.